Medtem ko Dejan Zavec v svojem vadbenem centru širi boksarsko znanje, počasi obremenjuje desni komolec. Čuvamo to desnico, ampak kakorkoli vse ostale aktivnosti smo začeli, tako da tudi rehabilitacija desnega komolca gre zelo dobro, tako da jaz predvidevam, da bo v cirku enega meseca tudi roka pripravljena že na trening. Takrat bo že jasno, ali so bile govorice o dvoboju s Kelom Brookom, s katerim je Zavec sicer redno v stiku, resnične ali le medmrežne špekulacije. Bi se kar želel, da bi bilo nekaj resnice o tem, o čemer se v zadnjem obdobju govori, se pravi o Kel Brooku in po 7. juliju. Kar se mene osebno tiče, se to lahko zgodi, oziroma bi celo bilo priporočeno, si bi želel, da se to zgodi. Kel Brook še nima določenega nasprotnika za 7. juli. Večina najboljših boksarjev je takrat zasedenih. Anglež pa želi boj z nekom v svetovnem vrhu. Dejan Zavec, ki je nazadnje premagal Namibica v Ušonu, bi lahko bil logična izbira. Govoril sem z menedžerjem, ki pa ni zanikal, da seveda ima ponudbo na mizi, vendar mislim, da seveda tudi roka bo odigrala svoje veze, ampak mislim, da je malo možnosti z njegove strani. Zavec se je v teh letih naučil živeti v negotovosti. Prepričan je, da je lahko do začetka julija maksimalno pripravljen. Promotorsko izjemno podprti Brook je najvišje rangirani evropski boksar. V 27 profesionalnih bojih je vedno zmagal, 18-krat predčasno. Mislim, da morda ima malo preveč pretirane pozornosti, pa kakorkoli se vzame, mislim, da še pa vedno upravičuje sloves dobrega boksarja in pa seveda enega izmed vzhajajočih zvezd. Če bo prišlo do dvoboja v Sheffieldu, Brookovem domačem kraju, bo to za Zavca izvrstna priložnost, da se približa novemu boju za naslov svetovnega prvaka. A 10 let mlajši Anglež bi bil zelo zahtevna ovira.